Gre za največjo dvodnevno tekaško kolesarsko prireditev pri nas. Očitno je, da maraton postaja vse bolj priljubljen, vse bolj popularen. Tudi letos je maraton v tesni povezanosti z Evropskim tednom mobilnosti in je kot taki umeščen v Evropski teden mobilnosti. V soboto, podobno kot lansko leto, kolesarski maraton, ki je sestavljen iz dveh tras. Prva trasa je 70-kilometrska rekreativna trasa, ki je namenjena praktično čisto vsem rekreativcem. Proga je enostavna, je zanimiva, gre tudi skozi sosednjo Avstrijo in se preko Kozjaka vrača v Slovenijo. Druga trasa je pa 114-kilometrska tekmovalna trasa. Poudarjam tekmovalna, zato ker smo praktično zraven maraton Franje, edini, rečemo temu, mestni maraton oziroma cestni maraton, ki ima takšno traso. Nedelja je pa rezervirana za tekače. Gre praktično podobno kot lani za dve trasi, 10-kilometrsko traso in pa 21-kilometrsko traso. Štart je nekoliko spremenjen glede na lani in smo ga pomaknili na Titov most, torej bo štart na samem mostu. Vse ostalo pa je bolj ali manj podobno oziroma enako kot v preteklih letih. Ekomaraton kot tak ni samo dvodnevna prireditev, ki se zgodi v septembru, ampak je ekomaraton zgodba, ki traja celo leto. Gibanje, kot že ime pove, je namenjeno v osnovi spreminjanju življenjskih navad. Hoteli smo, da ljudje, ki sedijo na kavču, spremenijo svoje življenjske navade in jih premaknemo. Da jih premaknemo v gibanje, da stojijo korak naprej v svojem življenju. Za ta namen smo pa ustanovili dve ekipi. In govorim o tekaški ekipi, katero sestavljajo vrhunski tekači. Torej, gibanje korak naprej je tim korak naprej tekaški in pa kolesarsko ekipo. Pa naj kot eno tako cvetko povem, da z kolesarsko ekipo korak naprej je po dolgem času v Mariboru spet ratala kolesarska ekipa, ki je ne vem koliko let sploh ni bilo. Tako da imamo mi praktično že leto pa pol kolesarsko ekipo, ki se udeležuje praktično vseh dirk v državi Sloveniji in v okolici. Zato je tudi danes Igor z mano, ne, pa tam je Dejan. Dejan Vračič je pri nas vodja projekta Gibanje Tim korak naprej in je tudi aktiven kolesar v tej kolesarski zgodbi. Igor Kopše je pa prav tako član ekipe, kolesarske ekipe. Zakaj pa Igor danes z nami tukaj? Sem pa nekako izkoristil še to priložnost, ki se je praktično zgodila prejšnji teden. V Južnoafriški republiki je potekalo svetovno prvenstvo za rekreativne oziroma amaterske kolesarje. Igor Kopše se je na to svetovno prvenstvo uvrstil in se je praktično včeraj vrnil iz svetovnega prvenstva, kjer pa je v četrtek na vožnji na čas, torej na kronometru, osvojil naslov svetovnega prvaka med amaterji, da opamera še polniša, je pa v nedeljo na cestni dirki ta uspeh podvojil, ne, oziroma je postal svetovni prvak še na cestni dirki. Tako da imamo danes tukaj zraven sebe svetovnega prvaka v cestnem kolesarjenju. Prej sem rekel, da sem v bistvu pravi amater. Nisem čisto naključno tega rekel. Prvi zato, ker dejansko sem amaterski kolesar, kar pomeni, da ne kolesarim profesionalno, tega ne živim, ampak to počnem v bistvu za hobi. Drugo pa zaradi načina, na katerega sem pač prišel do tega naslova, trenutno je krožil okoli posnetek, ne vem, verjetno ste ga večina videli. Ne. Če bi zdaj lahko zavrtel nazaj posnetek, oziroma če bi lahko zavrtel čas nazaj, prav daleč ga ne bi zavrtel, nekaj sekund od cilja nazaj, ampak ostalo bi postil nespremenjeno. Ampak na vse skupaj pa vseeno gledam zelo pozitivno, pa sem dosti ponosen, no, kaj se je zgodilo, ampak sem pa vesel, da sem član te ekipe.